Estou espantado, estou. Capadelo. Izmenjujeva se, nima štoparce sabo, se prav, se mi zdi, da je Aleš za malenkost bolj temperamenten od mene, tako da, ko pride on najbolj napet trenutek tekme, se mi zdi, da mu kar žila izstop na čelo in takrat, takrat gre decibeli tam v rdeče območje. Ja, se misliš na razno razno stvar, ampak takrat pa v bistvu se res prepustiš toliko dogajanja. Ne? Sicer v primeru konkretno tega Sočija je tudi tehnik iz našega improviziranega studija v poslušalkah nam govoril, odmakni mikrofon, ampak odmikaš ga, odmikaš, sam nekak ne gre, ne? Še zmeraj je pol vse v rdečem. Ne? Velik plus je ta, da nisi stalno v etru, se pravi v trenutku, ko je tvoj kolega v etru, imaš možnost dobiti v glavi ali pa na papirju ali pa kjerkoli neko novo istočnico za nadaljevanje. Ne? Druga stvar plus je pa ta, da dva vedno več vidita na progi kot en sam. Ne? To je ta plus. Minusov kakšnih velikih izrazitih pa ni, saj bi praktično vse prenose, če bi nam finance dovoljevale, verjeten delali v dvojicah, če bi se le dal. Ne. Ja, v bistvu imamo na teh tekmovanjih veliko manj časa kot pa športniki, pa tudi športniki nimajo časa. Nekje sem enkrat zasledil ali prebral, ne spomnim se točno, ampak da so si ti športniki, ki so videli ves svet zaradi športa, samo delali kljukice, kam bi se splačali jeti potem enkrat, ker ne bojo več aktivni športniki pogledati, kako zgleda ta kraj, v katere so bili tri tedne ali pa en mesec ali pa kaj podobnega. In zelo podobna je zadeva tudi z nami. Ne? Jaz še nisem tega zasledil. Si tudi ne bi želel. Bi si marsikaj mislil v tistvu, ko ima to na telefonu, ampak se pravi, hvala Bogu, da smo si različni.